Zdaj, jaz upam, da bo ta pisarna, ki je tudi last mojega asistenta, vodje pisarne, delovala ves mandat. Lokacija je verjetno, se s tem strinjate, čudovita v samem jedru političnega dogajanja v Sloveniji, v posebni bližini vlade. In jaz sem upam, da boste novinarji radi prihajali tudi sem, ker imate tudi ostala turišča so blizu te naše pisarne. Poskušali bomo imeti redne tiskovne konference. Ena je itak na mesec pred glavno plenarko v Evropski hiši. Enkrat bomo imeli posebno tiskovno konferenco, kjer bomo postavili glavne naloge, ki nas čakajo. Sedaj pa to lepo edina komunikacija z javnostjo preko internetne strani. Tam ste lahko videli, na to še posebej opozarjam, imamo redne aktualne ažurirane dogodke z slikami in z teksti, tudi filmi bodo gor s časoma, tako da bomo imeli dobi interaktivno spletno stran in vi boste lahko dobili vse informacije, ki se vidi, kar se tiče, kar je povezano z novo dejavnostjo v Evropskem parlamentu. To verjetno že veste, da delujem na dveh področjih, takih dveh sklopih. Eno je spadalo na tako bolj soft politiko evropsko, to je kultura, izobraževanje, mladina in pa šport. Ravno športu se odpirajo ogromno možnosti in če bo evropska pogodba začela čim prej veljati, bomo seveda dobili tudi neke vrste evropsko športno politiko, to pa pomeni seveda budžet, programi in tako naprej. Izobraževanje je itak zelo pomembno, politika, ki nastaja, čeprav še vedno spada to suvereno področje nacionalnih držav, članic Evropske unije, da v kulturi in komediji ne govorimo, ne. To pa je ravno področje, ki se vas tiče. Verjetno pa najpomembnejše področje Evropske parlamenta je pa kmetijstvo, oziroma politika, skupna politika, ki dosega blizu 40% celotnega budžeta. Ogromno denarja se vrti tukaj in vrti tukaj in ogromno interesov razno razni. Jaz sem tudi namestni član odbor za kmetijstvo in ravno v tem mandatu se bo delala neka reforma skupne kmetijske politike oziroma v tem finančni perspektivi do leta 2013. In potem se bo ta spremenila in dobili bomo nekaj novega, novo kmetijsko politiko ali na novih temeljih, temelječo skupno kmetijsko politiko, ki bo verjetno za Slovenijo biti boljša, kot je bila sedanja stoječa, ki je temeljila na nekaterih kriterijih in momentih, ki so za Slovenijo manj ugodni, recimo denarce, da ima dalje boljši in podobno. Skratka, v tem mandatu, če bo vse posvečeno, nas čaka kar precej prelomni stvari, ne samo na področju športa in pa izobraževanja in kultura, ampak na področju kmetijstva. In upam, da bo lahko v raznih diskusijah, v raznih oblikah aktivno sodeloval pri tem. Seveda je pa pomembno, in to se zaveda vsak poslanec evropski, da je potrebno ohraniti tudi čisti stik s svojim volilnim telesom, z matično državo. In ravno zaradi tega je pisarna, ki jo danes odpiramo, tako pomembna.